Pozdravljeni, moje ime je Borut in gledate prvi posnetek YouTube kanala, spletne strani mojeime.si. Zakaj, kaj bom delal na tem kanalu? No, kot morda mene poznate, jaz se ukvarjam z vedeževanjem in z analizo imen oziroma analizo črk. Oboje uporabljam tudi na komercialni liniji 090. In zdaj sem se odločil, da bom ta YouTube kanal naredil. Zakaj? Zaradi tega, ker bom začel malo bolj podrobno razlagati imena, in sicer imena skozi črke. No, tisti, ki morda spremljate že dlje časa mene oziroma moje delo, lahko ste videli, da imam že YouTube kanal namenjen ciganskim kartam, ciganske karte in njihovi razlagi. Jaz pa se res vabim, da greste tudi tisto stran pogledati in da si morda malo bolj, ne vem, če vas zanime ciganske karte. No, vse tiste, ki vas to ne zanima, vas bo morda to zanimalo. Se pravi, analiza črk, analiza imen, analiza stvari. Seveda, jaz imam tudi podcast o imenih. Na spletni strani mojeime.si lahko ste že poslušali štiri podcaste. Ja, zdaj bo na vrsti peti podcast. V glavnem gremo mi začeti. Kaj bomo tukaj delali? Se pravi, analiza črk, analiza imen. In vam bom, kar je pa najbolj pomembno, jaz bom na tem kanalu vedeževal s črkami. To je težko zdaj razložiti, ampak boste videli to v naslednjem posnetku, kadar ga bom posnel, kako te stvari funkcionirajo. In vam verjamte mi, da bo zadeva zelo, zelo zanimiva. No, ne pa zdaj, ker imam tukaj list papirja, kot ga lahko vidite, nekaj povem okoli črke. Ene črke je zelo zanimive, najbolj razširjene črke, in sicer to je črka A. Črko A lahko najdemo v vseh imenih. Vse veste, ženske imajo v glavnem na koncu vse črko A. No, črko A je tudi, pa se lahko premika po imenu levo, desno, lahko je tudi normalno na prvo mesto, ampak najbolj evidentna je na zadnjem mestu pri ženskah. Ne vem, ne bo Majda, ne bo Mojca, ne bo Tina. Dosti krat je na koncu črka A. Kaj ta črka A pomeni? A daje vedno stabilnost. A zelo, zelo trdno stoji na tleh. A se ne pusti prevrniti. Zaradi tega pa tudi pravimo, da so ženske zelo, zelo, zelo močne. Vendar pa tudi moški imajo za ženske protistrup. Vsi tisti moški, ki imajo na prvem mestu črko A, je to za njih zelo, zelo, zelo pomembno, ker taki ljudje, bom rekel, za take ljudi ženske nek način nimajo proti strupa. In tisti moški, ki imajo na prvem mestu črko A, lahko marsikatero žensko, ne vem, speljejo na led, lahko jih škodijo, lahko jih koristijo. V glavnem, tisti moški, ki imajo na prvem mestu črko A, mnogo znajo vrteti ženske, no, v dobrem in slabem, znajo jih vrteti. In tudi ženske verjamejo, dosti bolj verjamejo enim, ki imajo na prvem mestu črko A. Ampak, kot vidimo, A je zelo stabilen. Vse ženske, ki imajo torej A na prvem mestu, mislim A, vse ženske, ki imajo A na koncu, so zelo, zelo stabilne. In kar je najbolj pomembno, kot vidimo, imajo špico in to je neka vrsta antena. Torej, ženske se sigurno so bolj intuitivne kot moški, zaradi tega, ker se znajo ženske povezati na nek način z vesoljem. Razumejo bolj, so bolj empatične. Ženske so dosti bolj na nek način čustvene, kot znamo biti mi moški. Tako da, to je okoli te črke A. Saj bi lahko te črke zdaj govoril pol ure, ampak ne bom. Bom to v priliki v naslednjih oddajah, v naslednjih posnetkih, ki jih bom objavil na YouTube. Skratka, vsi tisti, ki bi radi, da vam odgovorim na kakšno vprašanje s pomočjo črk, mi lahko pošljete vprašanje. Mail je objavljen na spletni strani mojeime.si in na YouTube kanalu. Boste videli, kako te stvari delajo. No. Jaz sem zdaj te moje črke že pripravil, jaz imam že skoraj vse pripravljeno, tako da res vabljeni. No, to je z moje strani vse.